Da diagnoza rak sečnega mehurja predstavlja velik izziv, tako na osebni kot na strokovni ravni, ste izkusili svojo osebno zgodbo. Kako se je ta odvijala in kako je prišlo do postavitve diagnoze ter seveda, kar je najlepša novica, tudi do ozdravitve? V letu 2012, konec poletja, sem opazila kri v urinu. Odšla do svoje osebne zdravnice, ki je mislila, da gre za kakšno vnetje, dala antibiotik. Toda ker antibiotik ni prijel, me je takoj poslala na ultrazvok. Še isti dan sem opravila ultrazvok, pogledala izvid, ledvice so v redu, skoraj priskakljam nazaj k svoji zdravnici, ona pa kar onemi, ker sploh nisem brala o mehurju, ker še v življenju nisem slišala, pa niti moji, o kakršnem koli raku na mehurju. Tako da sem bila že naslednji dan na cistoskopiji na polikliniki. Tam so odrezali tkivo in so rekli, da ne morejo točno komentirati, kaj in kako, vendar moram iti takoj v bolnico na oddelek urologije, da to odstranijo. Po krajši poti, ker so bile dolge čakalne dobe, sem prišla v klinični center in doktor Strle me je operiral. V mehurju sta bili 2 tvorbi, 2 tumora, vse je izrezal in je bil skoraj prepričan, da je vse v redu. Vendar je pa patologija pokazala, da je to invaziven, hitro rastoči rak. In pri tem raku je pravzaprav zelo pogosto, da se ta lahko tudi ponovi, kaj ne? Ja. Oziroma, da se hitro razširi. Ja, razširi. In zdravnik je sicer predlagal, da bi takoj opravili operacijo, vendar to je velika sprememba življenja, a veste, brez mehurja. Za stomo do takrat še slišala nisem, kaj je to. Je bilo malo strahu. Pa glede na to, da smo govorili o raku, sem hotela še mnenje onkologov. In na onkologiji so mi pa pač predlagali, da najprej opravim neoadjuvantno kemoterapijo, potem pa grem na poseg. In na onkologiji pri doktor Šerugi sem opravila 3 cikle kemoterapije. Imela sem srečo, da nisem imela nič slabosti, bruhanja, to vse mi je bilo prihranjeno. Je pa tako, izgubiš lase, otip, okus, nekaj pač je. In decembra, ko se je končala kemoterapija, sem bila na CT-ju in se je pokazalo, da je mehur zdrav. Sem rekla, prav, potem pa jaz ne grem na operacijo, a ne. Ampak doktor me je opozoril, da vkolikor ne bom šla na operacijo, moram iti na obsevanja, ker redko kdaj se zgodi, da niso še kakšni zasevki in da se ne bo kaj zgodilo. Verjetno potem, ko ste vse te možnosti dali na tehtnico, poglobljeno razmislili, odločitev ni bila najtežja. Ne. Jaz sem ugotovila, da želim zdravljenjem zaključiti in se odločila, da se pač mehur odstrani. Takoj sem šla, ker doktor Šeruga in doktor Zupančič, urolog v Slovenj Gradcu, sta se skozi sodelovala, sem šla na operacijo in čez 7 dni sem bila že operirana v Slovenj Gradcu. Poleg mehurja so mi odvzeli še maternico, jajčnike, z debelega črevesja naredili te odvode, vse to, kar je pač treba. In operacija je bila dolga, operacija je bila opravljena, jaz pa ozdravljena. Vendar pa je patologija, ko so mehur izrezali, pokazala, da so bili že zametki rakavega tkiva v mehurju, tako hitro. Tako da je bila odločitev več kot pravilna. 100%. Kako pa je bilo po tej zahtevni operaciji z okrevanjem? To je bilo verjetno dolgotrajno. Ne, ker jaz sem večen optimist in imam zelo visok prag bolečine. Po 2 dneh sem jaz bolničarjem že hodila po oddelku, čeprav sem bila še na intenzivni negi. In za novo leto, 17. sem bila operirana, za novo leto sem praznovala doma. Tako se je lepo vse odvilo, zdravila so mi pomagala, praga bolečine nimam visokega in jaz sem vedno tako zdrava. Samo da mi povejo.
In ta vaša izkušnja je pravzaprav tudi potrditev tega, kako pomembno je tudi v tako težki situaciji, ko človek izve za diagnozo, vendarle v sebi najti in ohraniti tudi optimizem, pa tudi to, kako pomemben je dober odnos z zdravnikom, zdravstvenim osebjem. 100%, ne, meni je zdravnik vedno rekel, malo bom jaz naredil, veliko pa tudi vi sami. In srečo sem imela, da sem na svoji poti naletela ne samo na dobre zdravnike, ampak tudi na srčne. In če ti nekdo lepo nekaj razloži, ti pove, je zaupanje in zaupanje rodi tudi rezultat. Morda nam, glede na to, da gre za manj znanega raka in tudi redkeje prepoznanega, vsaj kar se tiče pravočasnosti, lahko zaupate, kakšne izzive prinaša zdravljenje te bolezni oziroma kako je kasneje s kakovostjo življenja, tudi glede na to, da ima človek potem stomo. Moram reči, da stomo je 14 dni ali več mogoče. Jaz sem se jo zelo otepala, dekleti svoji prosila, da to uredita. Potem sem pa ugotovila, da sem odrasla oseba, da se moram pač tega lotiti sama. In zdaj je tako, kot da jaz sploh nimam. Tako kot zjutraj umijem zobe, si zamenjam vrečko, to uredim, omejitev pri kopanju ni, pri potovanjih tudi ne, par let. Sem bila bolj doma, ampak to je bila bolj psiha kot pa zdravstvena potreba. Zato, ker se človek navaja na nekaj novega, ne ve, kako bo, če bodo večji napori, kaj se bo zgodilo, če boš daleč od doma, ker doma veš, da imaš pomoč na vsakem koraku. Zdaj pa normalno živim, sploh ne vem za to. In kaj v tem smislu lahko položite na srce nekomu, ki bo za to diagnozo izvedel danes, jutri, pojutrišnjem? Jaz mislim, da je glavno, da jo pač sprejmeš, da se z njo boriš, poiščeš vso pomoč, ki nam je pač na voljo, ker kakorkoli včasih mogoče malo kritiziramo naše zdravstvo, jaz pravim, da je odlično. Naši zdravniki naredijo, jaz moram reči, čudeže. In da naj se samo uspešno spopadajo s to boleznijo, ker življenje je lepo.